lepo pozdravljene, drage mame, pa tisti redki, dragi učitelje, ki ste prišli na to četrto praznovanje materinskega dneva. Mislim, da je ena od misli današnjega programa tudi nekako tale. Bodočnost človeštva je v manjstvonina matera in človeštvo bo obstajalo v 21. stoletju, če bo imelo trdne matere. S to željo, da bi matere zares svoje poslanstvo, ki vam ga je dal Bog, izpolnile, izpolnjevale z veseljem, pa če tudi je mnogokrat težko. S to željo pravzaprav vsako leto prirejamo to praznovanje materinskega dneva. Pa naj spregovorijo danes pesmi, recitacije in pa tudi slike. Bye.
tvoja danes praznuje, moje srce pa v zadrigi sprašuje, kaj li za prazniki vrednega dam, ali kaj takega za njo imam. Mama, brez tebe bi jaz bil sirota, kot sonček užarja me tvoja dobrota. Olja prilivaš mi ključi življenja, žrtev ne miriš, ne šteješ trpljenja. Vem, da za vse to sem ti hvala dolžan, pokazati tega pa prav še ne znam. Tisočkrat Bog naj ti vse to poplača, naj za dobroto ljubezen ti vrača. Mamica moja je strašno bogata, nima zlata, ni vendar se zlata. Zlate so njene oči, zlati so njeni lasje, zlate so njene besede, zlato je njeno srce. Vse to bogatstvo mi vsak dan poklanja, kadar ljubeče nad mano se sklanja. Kadar me Boža poljublja gorko, nihče na svetu bogat ni tako. Mamica moja je strašno bogata, nima zlata, ni vendar so zlata. Za vse zaklade na svetu ne dam, mamice svoje takrat že imam. Palače, kaj ima zlate mi gori, bogatija mi največja, materino je srce. Lepše kako svetlo sonce, tvoje mati so oči, njih je žal ljubezni svete, ki za nas le tri gori. Svete meni so in drage, tvoje žuljave roki, ki nam dnevno ljubi kruhe in potrebno vse ljudi. Sonce za reči me graje lepo, a lepše je moje mami oko. Luna je lepa, rad je imam, a mamice moje zanje ne dam. Še mnogo na svetu je dobrih stvari, a lepših od moje mamice ni. Zato pa Marija prosi Boga, da mamici moji srečo naj da. Srečo, veselje svetih nebes, ta želja iskrena je moja zares. Kadar se mamica joka, sredi samotne noči, vsaka solzica, ki kane iz lica, mene v srcu zaboli. In se mi zdi, da še angeli v raju jokajo, jokajo iz njo. In da še zvezdam na nebu je pri srcu hudo. Rože so nehale, ptički na vrtu so nehali pete, rože prisluhnijo mrak. S tem sočutijo obstanje podobno bromarju pozen korak. Kadar se mamica joka, zapoje mi kot ščinkavec polja in se mi spet kot sonce skozi mrak skozi solze smehlja.
smehlja si jim oko in njih beseda mnogokrat zveni, mehko, slabo. A duše svete tvoje v jih pogledih ni in njih beseda mehka prečestokrat skrbi. Zato smehljaj tvoj blagi skrila v to srca, zato spomin tvoj spremlja povsod me, vanica. Krasno je sonce na nebu, lep njegov zlati sijaj, tudi vse lepše mi sveti, mamica moja smihljaj. Lepa je lunica mila, sin njen je čisto srebro, tudi vse lepše mi sije, mamica moja oko. Če bi smihljaj njen ugasnil, njeno zamrlo oko, sonca največjem sijaju, meni bi ljubi temno. Umrla mi je mati, gomili, tihi spi, ne vidi sinka svojega, kako po njej ti. Zaprte sladke so oči, molči srce ljubeče, zašlo zavedno sonce je moje mlade sreče. Na prsih trima sklenjene, roke so drobne, bele, ki zvesto zame noč in dan so delale trpele. Thank you.
zemljo se gospa in nebeska lica. Zdrava, zvezda jutranja, sol devic devica. Zdrava, mati milostna, lepa vsa in sveta, ni na tebi madeža, čista si spočeta. Hčerko sebi je izbral, tebe oče večni, Jezusa je tebi dal, materi presrečni. Sveti duh te je vesel, videl večno zvesto in devico te sprejel, ljubljeno nevesto. Ljuba mati milosti, upanje zgubljeni, luč rešilna si v temi, roka potopljeni. Tebi izračujemo svojih src darila, sprejmi jih dovrtljivo od Devica Mila. Ker večno v tem času in svetu, v tem žitju in občutju živi.
pisem najlepšega, pisem najvišjega, pisem iz sanj in zadnje modrosti vseh mušk. Matere, matere, troje oznanja in priča vesolnost Boga. Luč, lepota, ljubezen. Luč njegovo, imamo nebo, lepoto Božjo, imamo zemljo, ljubezen nebes, mati za carjo. Bratje in sestre, pesem za pojmo slavilno, pesem najlepšega, pesem najvišjega, pesem iz sanj in zadnje ljubezni vseh mož. Pesem, ki sama sebi odpeva, sama sebe razodeva in kakor Bog sama sebe slavi. Mati. Ko je Bog spoznal, da je njegova naloga prevelika, je ustvaril mater. Človek lahko pozabi na svojega četa, tudi če je ta minister, ne more pa pozabiti svoje matere, tudi če je ta beračica. 21. stoletje bodo oblikovale ženske in bo verno ali pa ga sploh ne bo. Ustvarjena žena je prišla na svet samo zaradi dveh stvari, ki moreta resnični, ki moreta edini razviti njene resnične, velike in odlične vrednosti. To sta ljubezen in otrok. Možje gradijo hiše, žene ustvarjajo dom. Dobra mati ne vprašuje, ali hočeš, temveč da. Samo nekaj na svetu je lepšega in boljšega od žene, to je mater. Mati mora imeti velik predpasnik, da bi pokrila vse napake svojega otroka. Ženino poslanstvo je rojevanje. Telesno rojstvo pa je samo dokazovanje duhovnega. Njeno poslanstvo je torej v tem, da izreče besede, ki prebujajo to, kar je Božjega. Rekli so mi, mama, za tvoj dan naj kupim rož in naj kaj lepega povem in kaj velikega obljubim. Jaz pa vem, da rože za denar so le prav reven dar. Obljube na ukaz naj prosim in bo ljube, zato molčim. Ti, mama, veš, da zrasel sem iz tvojega srca, saj vedela bi prej, ko jaz kaj bi povedati želel. Zato bom šel med tihe trave in cvetja drobnega ti bom nabral. V oči ti bom pogledal in molčal. Potem bom skril obraz na tvoje rame, in brez besed bom vse, prav vse povedal. Še to, kar sebi ne priznam. Kako zelo te rad imam. Thank you.
ptičke na smreki v božičnih nočeh in njihov odsev je drhtel v naših očeh. Takrat je bilo v nas vse dobro, vse kako radost sama. Tisto srečno svetlobo je vžgala naša mama. Nekdo je nesel njen plamen naprej, drugemu je kmalu ugasnil. Jaz še vedno čutim svetlobo v svojih očeh in v dolgih, težkih nočeh ono srečo, ki sveti v nas sama in jo je nekoč v tistih davnih srečnih dneh prižgala naša mama. Še vedno prisluškujem razkošnim, nedolžnim radostim. Z vsako božično svečko se mi vračajo v spomin takšne, kot so bile. Nasmeh na mojih ustnicah je že davno zamrl, niti solze ni v moji duši. Še vedno pa v srcu zveni lepota nekdanje pesmi. Samota me danes greje. In ko tako hodim po poti naprej, da bi odkrila ljubezen darovanja sama, vidim božično drevo iz otroških let in topli plamen, ki ga je tako čudovito znala vžgati naša mama. Bil sem peti od devetih otrok. Vsak dan smo zvečer skupaj molili rožni venec. Sestra Helena, ki je molitev vodila, je hitela, se motila in skrajševala molitve, dokler ji ni oče ukazal. Še enkrat. Tedaj sem vedel, da se je treba z Bogom pogovarjati počasi in zbrano. Kako je molil oče? Zvečer se je utrujen vrnil z dela. Po večeri je pokleknil, se naslonil na stol, z dlanmi pa si je pokril obraz. Mati je sedela med nami z najmlajšim naročju. Molila je skupaj z nami. Nobene besede ni izpustila. Vedno nas je imela pred očmi. Očetove roke in materine ustnice so me naučile spoznavati in ljubiti Boga, ki nam je tako blizu. See you.
Po licu se pozna tanka sled solze in v mojem srcu se nekaj zgane. Izmikam se tvojim očem, ki me sprašujejo, zakaj? Boli me in počutim se krivega, čeprav nisem. Vedno je bil tvoj obraz tako žalosten. Tvoje ustnice niso poznale smeha. Zdaj vem, zakaj. Vem. Jaz pa stojim nemočen pred tabo, ves majhen in ubog, in te prosim, ne joči, boli me. Nenadoma vidim v odsevu tvojih oči sebe samega. V čakalnici je bilo nekaj žena. Ni jim zmanjkalo besed. Kar tekmovali so med seboj, katera bo več povedala. Ena se je pritoževala čez moža, druga je tarnala nad otroki, tretja je tožila o slabosti zdravnikov in tako dalje. V dobri uri sem zvedela vse, kar se je pripetilo v okolici. V čakalnico je vstopilo visoko dekle. Sedla je v kot pri oknu poleg klepetave žene. Zaupno ji je povedala nekaj, nisem razumela kaj. Postneje je povzdignila glas. Kaj mislite, da bodo naredili? Seveda, dragica. Pol ure, pa bo vse mimo. Prav ni preti ni treba bati. In dekle je izginilo za vrati ambulante. Ženi zraven mene se je utrnila solza. Potožila se je. Poročila sem se željo, da bi postala mamica. Žene, ki nočejo otrok, jih imajo zaporedoma. Jaz pa, ki si jih tako zelo želim in jih za nobeno ceno ne bi hotela odpraviti, jih pa ne morem imeti. Razumela sem vse. Tudi problem plavolasega, visokega dekleta. Zazrla sem se skozi okno v krasen sončni zimski dan. Sončni žarki so se poigravali na bleščečem snegu. Krasen zimski svet prevzame človeka kakor sen. Razmišljala sem. Blago tistemu, ki ima čisto ljubezen. Blago mu, čeprav se ne zaveda, kakšen zaklad ima. In to dekle, kaj vendar misli? Ali ne čuje žene še nerojenega bitja, ki ima pravico do življenja? Ne sliši tožbe? Ali se nisi nekoč kot majhna deklica igrala s kličkami, ki z vso nežnostjo oblačila in gostovala? Pogovarjala si se z njimi in sanjala, ko bom velika, bom imela otroke, veliko jih bom imela. In sedaj, draga mama, sem tukaj in ti me nočeš sprejeti. Pozabila si na otroške sanje. Mama, moje očke so modre kot nebo, ki ga ti gledaš vsak dan. Pa nočeš, da bi ga gledal tudi jaz. Zakaj? Mama, moje drobne rdeče ustnice te ne bodo nikoli poljubljale. Nikoli ne bodo še betale, mama, rad te imam. Mama, poglej moja ušesa, kako rad bi te poslušal. Sprejemal bi tvoje nauke, vesel bi bil tudi, če bi me karala. Mama, pa moje majhne ročice, kako rad bi z njimi trgal rože, zate. Mama, moje nožice nikoli ne bodo poskusili narediti prve korake. Mama, ne veš, ali nočeš razumeti. Rad bi teko po travniki se podil za metulje v družbi otrok. Mama, tako majhen sem. Le malo prostora bi zavzel. Dovolj bi bil tudi samo delček tvoje ljubezni. Mama, ali me hočeš umoriti?
drugače, ne? Ob pogledu na druge otroke se ne bo spominjala. Zakaj me ne maraš? Morda bi nekoč stal v tvoji postelji in ti ponudil kozarec vode? Mama, še enkrat te prosim. Tvoj sem. Zakaj si me zavrgla? Mama, moje očke žarijo. Žar izginja. Zakaj? Liste kleno metla luč je še v njih. Hitro izginja. Kdo jo bo obdržal v življenju? Nihče. Je že ugasnila, ugasnila, ugasnila. Gospod, svojo roko me sprejmi, mami pa odpusti. Ljubim otroka. V njem je sonca odsev in sreča neba. Ob zidki stojim in čakam, da ustnice drobne odpre, da se nakremži, zajoče in vame ozre. Glej, žena in mati, mar ni ta dom, z vso tesnovo tujine, blagoslovilo nebo, mu dalo sijaj, zarjo veselega jutra, prekrilo skrbi bolečine. Obrazec smehlja se, prst, ki se pno za pozdrav, vsi drobni. Da, delo Božje dobrote, ki je življenje zbudila zdaj, ko si srečna na svoje prsi privila otroka in se je v srcu razpela milost neba. Thank you.
Zgodi se, da se človek nenadoma zavi samega sebe in svojega življenja. Kakor da bi planil iz sanj, pomane si oči, ozre se plah ter spozna, da je vse zgrešeno, zapravljeno, izgubljeno. Vse, kar je mislil, delal in živel. Tako se je meni zgodilo, ko sem se neblagoslovljen vrnil v tujino. Takrat, ko sem zdignil nogo, da bi stopil v noč, se je roka dotaknila moje rame, čisto narahlo, komaj da sem jo čutil. Nisem jo videl, ali spoznal sem jo takoj. Sladka in topla je ležala drobna materina roka na moji rami. V tistem trenutku, v enem samem, sem premeril pot, dolgo 7 dni hoda. Odprl sem železna vrata pokopališča, šel sem naravnost do križa, nato po peščeni stezi na levo, med tiste samotne, z visokim plevelom porasle gomile. Druga je bila drugi enaka, toda nič nisem ugibal, nič se nisem motil, s slepimi očmi bi našel materin grob, zakaj ona sama me je vodila. Tam, ob samotnem domu njenem, sem klečal pred njo, prosil sem jo tolažbe in blagoslov. Zdaj hodim na to svojo sveto Božjo pot, kadar mi je težko pri srcu. Tudi nocoj, o mati, ob tej uri, ko se vse noči zgrnile nad menoj, prihajam k tebi. Daj mi tolažbe in svoj blagoslov, da mi kmalo zasije tista nebeška zarja, ki sva jo upala v trpljenju.